s kupci in pa seveda posledično, kako smo prodajali naše rešitve. Torej ima danes trg oziroma sploh poznavanje in razvoj neke stranke bistveno večji vpliv na sam vsebino razvoja produktov in storitev v Oriju kot v preteklosti. Dejstvo je, da je vse to prepleteno in upeto. Težko bi rekel, da lahko mi sploh danes razvijamo nek produkt. Dejstvo je, da lahko rešitve delamo za posameznega kupca, ampak predvsem, ko želimo to razviti v smislu produkta, iz rešitve v produkt, je to bistvena ta povratna informacija iz trga in predvsem to naše sodelovanje s kupci. Mi moramo vedeti, kaj kupci na koncu želijo, predvsem zato, ker na tem področjih, ki jih mi odpiramo, ki so zelo inovativne, ni pravega trga. Mi trg hkrati vzpostavljamo in seveda tudi hkrati skušamo pač seveda pokriti, prodati na tem področju. In razviti naprej. Do kakšnih sprememb je moralo priti v prodajni ekipi, kajti to je le sprememba filozofije in načina dela? Prej je bila ta funkcija zelo, bom rekel, ozko začrtana. Nekako bi rekel, da smo zelo lahko meje potegnili med tem procesom, ko smo želeli stranki prodati. Danes pa lahko govorimo o funkciji, ki je zelo upeta z ostalimi zadevami. Mi se dejansko zavedamo na področju pridobivanja posla, odnosov z strankami, s kupci, da to področje ne more delati samo, da je dejansko zaključek procesa šele takrat, ko se dokončno realizira projekt. Se pravi, težko rečemo, da je nekdo uspešen prodajalec samo zato, ker je podpisana pogodba. Podpisana pogodba je šele začetek in uspešno zaključen posel je šele na koncu. In potem igrate neko vlogo povezovalca v podjetju. Ja, to je seveda funkcija, ki povezuje vse. Sicer moramo biti iskreni, tudi druge funkcije povezujejo vse. Je pa res, da je zelo pomembno predvsem v smislu povratne informacije iz trga. Ljudje, ki se ukvarjajo z odnosi z kupci, ki so pri kupcih, so tisti, ki prinašajo informacije v podjetje. In ta informacija je zelo vredna in mora seveda zaokrožiti po vseh ostalih oddelkih oziroma procesih. Kateri so tisti ključni preskoki na nivoju posameznika, ki so bili narejeni oziroma bodo morali biti v prihodnosti narejeni, da boste lahko sledili tej filozofiji? Dejstvo je, da včasih je bilo vse kar malo biti negativno prodajati, nekaj vsiljevati kupcem. Danes skušamo biti tisti, ki kupcem pomagamo, smo partnerji s kupci, ki kupcem rešujemo probleme, smo tudi neke vrste svetovalci, prinašamo nove ideje in mislim, da je to predvsem, da nekdo samozavestno gre k kupcu in se zaveda, da mu rešuje probleme, da mu prinaša nove zgodbe, da je to tisto, kar je v glavi, mora biti spremenjeno. To pa pomeni, da se mora nekdo zavedati, da ne bo po telefonu tega prodajal, da bo to verjetno delal pri kupcu. So pa izzivi seveda, da se učimo. Sproti se učimo, ne rečem, da že vse znamo. Tudi mislim, da smo v samem podjetju na področju razvoja veliko močnejši kot na področju odnosov za kupci in strankami in bomo tukaj še veliko probali narediti. To je tukaj neka glavna priložnost. Seveda. In čutite tudi pri sebi spremembe, osebnostni razvoj, ki sledi vsem tem potrebam, ki jih ima tako podjetje kot v resnici trg? Mislim, da. Zato, ker se moram jaz tudi učiti. Skozi moram priznavati, da seveda so stvari, ki jih ne veste. To definitivno, ogromno ne veš, seveda, šele ko veš, da ne veš, si nekaj zvedel, ampak predvsem je dejstvo, da trg se res spreminja, drastično spreminja. Mislim, da je treba zelo dinamično strateške poglede imeti naprej. In tukaj vidim tisto, da niti za trenutek nisi zadovoljen sam s sabo, da vidiš neke izzive, da si mogoče tudi malo prestrašen pred to prihodnostjo, seveda v zdravi meri. To vidim, da je tisto, kar tudi pri sebi opažam. Kako vzdržujete naboj v timu, da kljub temu, da seveda ima vsak posameznik ali posameznica svoje stranke, obdeluje svoj del trga, pa vendar, da delujete navznoter in navzven enotno in z neko filozofijo, potrebo po spremembah. Na kakšen način to dosežete? Mislim, da je predvsem bistven element to, da se vsi zavedajo, da nihče ne more sam te zgodbe o uspehu graditi. Se pravi, da vsi se zavedajo, da je tisti njegov sodelavec del te skupne zgodbe o uspehu. In v trenutku, jaz vem, da bi bil to ključen moment, ko bi vedel, da je nekaj narobe, ko bi nekdo neko informacijo zase držal ali pa ko nekdo v trenutku, ko bi rabil pomoč, ne bi sprejel pomoči sodelavcem. Hvala.
V Ori ste študentka. Ja. Ali se to, da ste tako rekoč zunanji sodelavec, kakorkoli pozna pri vključevanju v delo podjetja? Kako hitro nekdo nov začuti pravzaprav to prevladujočo kulturo podjetja? Ja, jaz moram reči, da v bistvu že s prvim korakom, ko sem prišla na Orijo z gospo magistro Sonjo Klopčič, dejansko sem začutila tisto energijo in mi je bilo kar samoumevno, ko priješ tako podjetje, da ko ti nekdo od vodilnih da tako energijo, tudi ti začutiš in greš v bistvu sam s to energijo naprej, tako da čisto samoumevno dejansko začneš delati s takim ritmom, energijo, inovativnostjo, ne vem, samoiniciativnostjo in tako naprej. No. V samem štartu je bilo že tako predstavljeno. No. In so vas tudi sodelavci na ta način sprejeli? Dejansko, ja. Jaz sem prišla zelo mlad kolektiv, mlad tim v moji pisarni, tam pač, kjer sem tudi zelo mlado, inovativno klima, tako da, ja, vse. Mlajše generacije prinašajo nov duh v podjetje, ne glede na to, da imamo opravka z vse prej kot konvencionalnim podjetjem. Kako se to čuti in s čim se najpogosteje sooči mlad človek, ko se zaposli v tako visoko inovativnem podjetju? V bistvu se najprej sooči s tem, da ko pride v eno okolje, vidi, da to ni standardno podjetje. V bistvu je to nekaj novega, ker je potreben, da si fleksibilen, da se zelo hitro zliješ s podjetjem, predvsem pa to, da se najdeš, ne, kaj želiš. In tukaj se mi zdi, da je tudi zelo pomembna vloga vsakega posameznika, koliko visok so njegove ambicije, kakve so njegove želje. Ne? In če ti pokažeš neko samoiniciativnost, če si za več stvari pripraviš doma, če v bistvu ni, da hodiš kar sprašvati, ampak kar nekako poskušaš vse skupaj dojeti in da daš svojim idejam prosto pot, da razmišljaš, kaj bi lahko ti čim bolj naredil, če pstiš tem mladostniškem duhu, da razpolaga sam, meni se zdi, da sploh ni problemov. Ne? In tako okolje ste našli v Ori? Ja, jaz sem imela recimo srečo, da sem prav iskala eno tako okolje, ker recimo meni je zelo pomemben to, da lahko nekaj novega sprobavam, da so to neke nove ideje, da ni to, da moraš biti tiho, pa da ne smeš povedati svojega mnenja, ampak da ga lahko svobodno izraziš in tudi, da se ta mnenje upošteva. Tako da jaz sem recimo, zdaj bom približno 1 leto v podjetju in jaz sem se nekje v roku 3 mesecev že takoj našla. Ne? Meni se je zdelo res to tisto, kar sem iskala in lahko rečem, da sem čisto zadovoljna. Kako bi opisali svojo razvojno pot, ki ste jo prehodili v Oriji? Svojo razvojno pot na Oriji bi opisal kot strmo in hitro. Začel sem pred približno 5 leti na manjših izvedbenih projektih. Sledil je razvoj, oblikovanje in krepitev blagovne znamke EIOS, s katero smo bili na trgu zelo uspešni. Z rastjo in razvojem podjetja pač je bilo potrebno predati znanja novim sodelavcem in se soočiti z novimi izzivi na področju prodaje logističnih informacijskih rešitev. Ali čutite, da ste se pri tem razvijali tudi vi kot posameznik? Seveda, mislim, da je razvoj podjetja in razvoj posameznika tesno povezan. Jasno pa je, da je na vsakemu posamezniku, da pokaže neko energijo, s katero pač želi nov razvoj in nove izzive in s tem možnost napredovanja oziroma tudi osebnostnega razvoja.